Učimo se kitajščina. Tema lekcije: kuhinjski pripomočki. 厨房秤、 Kuhinjska tehtnica. 厨房计时器、 Kuhinjski kasovnik. 厨房温度计、 Kuhinjski termometer. 漏斗、 Lijak. 压算器、 Stiskalnica za česen. 柑橘榨汁器、 Ozemalnik citrusov. 土豆压泥器、 Tlačilka za krompir. 披萨切刀、 Rezalnik za pico. 厨房剪刀、 Kuhinjske skarje. 糕点刷、 Copič za pecivo. 冷却架、 Mreza za ohlajanje. 隔热垫、 Podstavek za lonec. 开盖器、 Odpiralec kozarcev. 冰格、 Model za led. 刮面板、 Strgalo za testo. 面粉筛、 Sito za moko. 烘焙纸、 Papir za peko. 烘焙杯、 Pekovske kosarice. 纸杯蛋糕纸托、 Kosarice za cupcake. 牙签、 Zobotrebci. 木签、 Lesena nabodala. 厨房棉绳、 Kuhinjska vrvica. 纱布、 Sirarska gaza. 裱花带、 Dresirna vrečka. 擦丝器、 Strgalnik. 打蛋器、 Metlica. 擀面杖、 Valjar. 量杯、 Merilna skodelica. 量勺、 Merilna žlica. 滤网、 Sito. 开罐器、 Odpirač za konzerve. 开瓶器、 Odpirač za steklenice.漏斗、
厨房剪刀。糕点刷。 Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.